Gospa predsednica, rad bi od vas eno pojasnilo, in sicer, ali danes tukaj nastopate kot v vlogi poslanke ali v vlogi uporabnice Roga. Prosim, da mi to pojasnite. Hvala. Spoštovani, nisem razumela, pod kdo. Lahko ponovite, prosim? Še enkrat ponavljam. Ali danes nastopate v vlogi poslanke ali uporabnice Roga? Da mi to odgovorite, prosim. Spoštovani poslanec, veselje vam odgovorim. Sama nisem sicer nikoli bila uporabnica Roga. Nastopam seveda v vlogi poslanke, v vlogi predsednice te komisije. Sem pa kdaj kot občanka obiskala kakšno prireditev, celo kot literatka sem nastopala na kakšni prireditvi v klubu, ki se je imenoval Modri kot. Toliko v pojasnilo, ne vem, a sem vam dovolj izčrpala.